Podkamniške planine se selimo v nadaljevanju, Manca Berlec pa je z mano. Lepo zdrav. Zdravo. Spoznali smo te že z neke skladbami, Sama, Prezgodaj, Milijon zvest. Na kakšen odziv so naletele? Ja, do zdaj so imele same pozitivne odzive, tako da kar v redu. Označena si kot mlada multiinstrumentalistka, pevka in avtorica. Pod kaj bi se najbolj podpisala? Kar najbolj bi se podpisala pod multiinstrumentalistka. Tako. Zaradi tega, ker moja prva ljubezen je bila harmonika, pa sem pa še začela druge inštrumente dodajati in zdaj sem tukaj, kjer sem. Koliko jih imaš potem v repertoarju? Ja, igram kitaro, klaviature, malo bobno, diatonično harmoniko, pa klavirsko harmoniko, melodiko, vse pomalno. Spoznali smo te tudi v oddaji Slovenija ima talent, dobila si zlati gumb, kaj ti je to prineslo? Dal mi je neko potrditev in zagon za nadaljevanje svoje kariere, da sem v bistvu dobila nek feedback od ljudi, da sem v tem, kar rada počnem, dobra. Sedaj pa je čas, da prideš tudi s prvim albumom, naslovila si ga Gola. Tako je. Zakaj? Zaradi tega, ker sem v bistvu vsa svoja čustva in vse, kar sem imela v glavi, izlila v pesmi in sem v bistvu razgaljena gola, ker je to vse, kar čutim. Verjetno v glasbenem smislu. Tako je. Album izide 8. maja s koncertom ali samo album? S koncertom, pač z vsemi skladbami z albuma bo v činčinu. Album pa najavljaš skladbo Kadivka. Tako je. Si to ti? Ne, mislim, ta skladba je v bistvu bolj tako napisana za... Na nek način je odraz družbe, ker vsi spočnemo stvari, ki jih počnemo na skrivaj, zaradi tega, ker nas je strah, kaj bodo pa drugi rekli. In v bistvu Kadilka je odraz vsakega posameznika, ki počne ene stvari, zaradi katerih ga je v bistvu sram, da jih počne, pa jih počne na skrivaj. Ima pa pesem tudi svojo video upodobitev? Ja, pesem ima tudi svoj video, je v bistvu je pa prišel ven 17. aprila in je že na voljo na YouTube. Bova pa sedaj skladbom tudi spustila v eter, oddaja Radioaktivno, zato Manca, beseda je tvoja. Ok, živo, jaz sem Manca Berlec in poslušate mojo novo skladbo Kadilka. Slišim tvoj šepet v ozadju hrupa, čutim tvoj pogled, pogrešaš me. Kaj se bi dala stran, da za vsaj en dan bi ljubil vse, kot je bilo prej. Manjka mi tvoj dotik, tvoj obraz in tvoj jutranji glas. A ti pustila si, pustila si me golo. Kadim samo po noči, da me ne vidijo, kako mi škodi, da me ne vidijo, kako mi godi. Kadim samo po noči, da me ne vidijo, kako mi škodi, da me ne vidijo, kako mi godi. Škoda.